Nekar bo, nočem ga prevrniti. In zdaj se bojijo, da se na avto prevrnil. Policija. Hello. Fuck, stop! Ko smo pa tole videli, smo pa rekla, čakaj, tole se moramo poustaviti. Kva pa je to? A to je nek spomenik ali kva? Skoraj mi tako deluje, kada ti hoče povedati, ne, tkele naprej. Pismo so grozni. Ja, jaz upam, da nama taka ratala, ko so oni. Kva so pa to oblečeni v neko krzno. Malo na kurente spominjajo. Mečkam so kurenti, ja. Sam bolj grozni še, kot naši. Ko gre pa kamion mem, je pa kar malo boj za preživetje, se pa čisto na desen rob dava, itak pregon več kot 100 na uro mem tebe, za njem pa ene 50 metrski oblak, kar nič ne vidiš tega snega. Kar navara, ja. Toliko so odročni kraji to, da težko najdeš karkoli sploh, da bi pojedel. Ko sva rekla, vakle nekje dol zapeljala sneg, najin prijatelj. Kohar ven, pa gremo. Težko. Kar pomembna logistika pri zlaganju vsega tega, ne? Da pol hitro ven dobiš tisto, kar rabiš. Vodo mava? Mava! Ja, pa se dal čisto preveč. Veš, kako bo šlo to, na milimetre bo šlo. Še ene petkov treba naložiti. A kaj? Ja, traje bo, ne, ampak bo. Ene trikrat bo treba še doložiti sneg, ker sneg ima ful več prostronire kakor voda in potem se čisto stopi, je ful manj, kakor zdajle. Ampak bo pa voda, le. Voda je posod okoli nas, samo treba jo poiskati. No, 1 uro kasneje, ali koliko? Ja, že skoraj 1 uro. Skozi neki piha in pol ta gorilnik ne dela, kakor bi mogel. Ampak vse neki. Zdajle se pa že neki paca. Makarone bova jedla, danes sva se odločila in jih bova. Kdaj pa nisva nikoli rekla. V tem času je sneg že takole zamedel v mako. V bistvu še razmišljava, a bi naredila s tuno makarone ali bi jih s kaviarjem. Pa to ni nič nek nivo, ampak to je dejansko kle, koliko so dala dobre 2 evra za njega. 2 evra, ja, nekaj je preveč več. Na koncu so bili kar s tuno. Eni klasični študentski makaroni. Kaj imaš tabasko, le? Brez tega ne gre. The best. Da probam. Da pobije to korono. Komu baviš? Kava mi pa ni najbolj ratala. Ne? Ne, malo kot čaj to razgleda. Oj, kje smo se pa zbudila danes že? Dobesedno 50 metrov od finske meje. Ja. Še na švedski strani. Še na švedski strani. Včeraj se je meni čisto utrgal in sem rekel, zdaj pa vozil, dokler ne prideva do konca te Švedske, ker je sploh ne zmanjka, skozi je isto in so kar furala in skozi je vse isto. In potem sva skoraj v polnoči prišla do finske meje in sva rekla, čakaj malo, zdaj pa kar Finska, ker sploh planirala nisva. In sva se nazaj zapeljala in najdla klele en apartma. Je pa Anže bo boljš povedal. Zelo domače, ne? Dajmo s tem začeti. Ja, zelo domače. Stopila so noter, ena gospa je v šlafrohu, tukaj smo jo zbudila, je šla ven na sneg, reva, malo smo se stenkali takoj za ceno. Ja, jaz sem znižal 60 na 50. In je pa tako, ne? Finta je v detajlih, ne? Lejte, pogledajte to. Noro. Mi dva toliko uživava v vsaki tej malenkosti, ki je toliko dober, kot da bi eni babici prišel. Prav hodi babici na kvadrat. Lejte tole. Pokaž. Koliko dober je. Koliko dober. To je za filtre za kavo stojalo, pa takole za ključe. Pa tole.
Ko klušte, ne? Če si babica, se moraš vseh šporke, to nekaj te kolki bolejo. Da točno vidiš, da je šla juha čez. Pa spet te tiramisu barve, so tudi super. Je pa še zelo pomemben del te hiše, kjer sva spala. Glejte, kako je lepo. Tukaj imamo tele dekce za starejše gospe. To oni nič niso ven vzeli, kar oddajajo z vsemi temi slikami not. So pa zavarovali s ključavnico, da ne slučajno taki, kot smo mi, kaj noter brskali. Sva pa drugače malo dobila občutek, da je tako, kot da bi nekdo še vedno živel tukaj. Po noč sva se bala, ker sva bila že tako, kakor da so sama kle, pa sva pa videla v bistvu, da so tudi ščetke tukaj, rivniki pa to in pa sva se začela bati, da ni kdo v kakšni sobi in da bom po noč kakšno babico srečal. Skratka, za eno besedo bi lahko to poimenovali nek švedski biser. Tako. Ampak mi da malo ful rada take stvari, zato ker je to veliko bolj pristno, kakor na primer, če greš v en hotel, ker pa sploh ne veš, ali si v Abu Dhabiju, ali si v Indiji, ali kje si. Tle pa prav tako, kot da bi imel neke švedske sorodnike in jih na duše izkusiš to njihovo kulturo. Zelo avtentično. Zelo. Švedska ima 10 milijonov prebivalcev, kot zanimivost imajo pa največ patentov na prebivalca, med drugim Tetra Pak, Dinamit, Pacemaker. med drugim imajo tudi največ McDonald'sov na prebivalca v Evropi. Drugače pa država pokriva 2/3 gozdov in v teh gozdovih se skriva 300 do 400 tisoč losov. Včeraj sva ene na hitro videla, ampak upam, da bo še kakšne. Je pa tako malo drugačen gozd, tako malo bolj redek je. Ni tako, kot pri nas. Ne, ni tako zaraščen, pa da komi čez vidiš. Čez 100 metrov je že finska meja. Sploh ni bila planirana, tako da sploh ne veva, a se da prideti ali ne, zato ker se vsak dan spreminjajo te zakoni. Bomo videli. Bomo videli. Tega prav, bolj Finca si bi težko predstavljati zrednika. Hello. Hello, where are you going? We're going to Norway, so we are just going to cross the Finland. Minutko. Yes. Yes. Wait a minute. Ok. Minutko, rečejo Finci. Po mojem mislil, da je Rus, da je povedal. Ja, si lahko on Rus. Finska mimogrede meji z Rusijo in čez možno, ker je po mojem 200 km do Rusije. Pa ti si s to kučmo res gledal Rus, pa je mislil, pa tabelc ni videl. You go Norway? Norway, yes. No. Why? Travel. Go straight. Norway Yeah. is possible. Ok, Thank you very much. thank you. To. Nova država, Finska. Nova država. Čisto nepričakovano. Avto sva probala malo kraj zapeljati in se je začel udirati in ko sem hotel ven zapeljati, se ni dal več in je bilo že prepozno in sva tam vedno globi začela lest in zdaj sva čisto na bok nagnjena. Oh, shit, in zdaj smo ne vem, kva bova. Ko da se na streho obrne. Fuck. Ja, ni smešen, stari, res sem. In tako, kot so me pa Rama za sebe naučili, nisem ful zavil, ampak sem čisto malo nežno, tako kot je treba po snegu. In je še kar dol lezal. In pa sem rekel, da greva v rekord in je še bolj dol zlezal. In kar naenkrat so bila midva že čisto nagnjena. Se vem, avto se ne prevrne tako hiter, ampak vse je bilo že grozen. Treba ga je vendati, ne? Zdaj pa po moje je tamle malo bolj položen vse, da bi šel počasno nazaj, pa tudi če dol leze. Ful je nagnjen. Ne vem, koliko je to, da se prevrne. Fak, no. Ne vem, pa kaj probi iti naprej, pa kar bo. Ne kar bo, nočem ga prevrniti. Ja, se vem, kaj pa, se sam naprej pa nazaj. Leva guma je na asfaltu, desna je pa zelo na mehki podlagi. In zdaj se bojijo, da se na avto prevrnil, ker nima glih izkušenj, koliko se lahko tale koleos nagne. Zdaj so pa enega Finca tamle ustavila, da nam bo pomagal ven potegniti. Kaj je to policija? Ne vem. Kaj tem rečeš? Ja, se bo on zdaj probal. Ja, policija. Policija. Hello. If you are turning too much, Yeah. then it will slip down. Where are you going? To Norway. To Norway? Yeah. You're coming from Norway? No, going to Norway. Okay. It's not going to be possible. Koliko so prijazni. Vsi so se zdaj angažirali, kle nama pomagajo. To vielä ennen pitää leppää. Saj je rekel, da je lahko tudi on pele, pa sem rekel, ja pa dej pismo, da nam jaz ga ukonu. Da je to vem. Stop! Fuck, stop! Ok? Fuck.
Tlej pa že skoraj v ta jark dol padel. Vsaj nagnjen ni več. Ja, zdaj pa bijač odbol. To! Oh my god. Thank you. Oh my god. That was difficult. No, it wasn't. I'm glad that I wasn't the one behind the steering wheel. Okay. Se pa vidi, ne, da tole imajo pa bogate izkušnje te policaji, ne, to je točno vedel, nič ga ni skrbela, so kaj prevrnil ali ne. Oh my god. Gume obračal, videl sem, da kar tako, jaz sem naredil, ker prvo ni šel takoj gor, jaz sem rekel, fuck. Se ni nič ustrašil, kao, biti stop gor, pa kar. Pristna finska izkušnja. Finska ima pa glih tako kot Švedska ogromen gozdov, oziroma jih ima še več, oziroma ima največ gozdov v Evropi, mislim, da ima okoli 70% pokritosti in prav tako imajo ogromen jezer, več kot 180 000 jezer. Ogromen. Jih je pa samo 5,5 milijona, kar pomeni, da jih je relativno malo, glede na to, koliko je velika država. Ja, ful ogromna. Najbolj znana finska stvar je pa? Finska savna. In to, kar bom zdaj povedal, sploh ni v bistvu, me nič ne čuti, pismo ta sneg. Imajo pa več kot 3 milijone savn tukaj na Finskem, to je več kot avtov. In tudi kot ena zanimivost, v Burger Kingu v Helsinkih imajo savno. Okej, ne greva. Evre imajo, lej. Tako izgleda pa finska bencinska črpalka. Tukaj je divjačino prodajajo. Te skandinavske države so kar lovske, sem videl posod nekaj lovskega prodajati. So pa Finci meni še zaradi nečesa drugega tako zelo všeč kot narod. Imajo kar takole tatjanca, vidiš, da lahko natočam. In sicer so narod, ki največ popije kave na svetu. Zato jih imam zelo rad. Tako da sem rekel, v taki priložnosti je pa nujno treba en ta velik Amerikanov. 12 kg kave naj bi vsak Finc poprečno spil na leto. Zelo imajo tako domače, ne? So pa poleg tega dežela Huskijev, naj jo pa presenetili, ker imajo spet evre. Za 2 kavi sva dala 4,20 €. Pocen. Pocen, ja. Norveška meja. Da vidimo zdaj. Norge, daj meja. Če zeleno je zeleno. Pejte. Evo, pomahaj, da lahko greva. No, uradno smo na Norveškem. Norveškem. Še najlažji do vseh mej skoraj. Gospod nama je še pomahal, pejta. In zdaj smo uradno na Norveškem. Tole se sploh ne da spat, ker to krupota. Celo noč nabija ta veter že. To pa je sever. Drugač pa dvomim, da je kdo spal že bolj na severu v takem šotoru, kot midva. Dober repotaj po noč tale veter. Precej. Vsake toliko časa se zbudiš, sam je lušten, ker se pa nazaj not zabubiš in spet malo spiš. To je okoli nule, ja, ene 8 stopinj več kot kar na Švedskem. Mava zdaj. Zaradi morja po mojem. Zaradi morja, ja. Ne morem verjeti, da bova danes pošla do cilja. Tako se mi zdi, da bo konec pol srednje šole, ne vem, ker tako vam je, kar izteka se. Ja, nisem čez vedela, da ima borata, ne. Nisem čez vedela, zdaj največ čaka pa še 130 km. Pa so pa na cilju. Najbolj severni točki, ki jo lahko dosežeš z avtom v Evropi. Nordkap. Nordkap.
okay, yeah? Yeah, it's okay. Minutes later they closed everything and go down. Enjoy, bye bye. En Nemci je kle, kaj je rekel, da je že zjutraj prišel, pa da je bilo zaprto? Zjutraj, da so bili kle še folk, pa so pa vse zaprli, ker je začeli pihati, pa so vsi šli. Tako, Anže, zdaj si už dol pa ti 9 pullover gor. 9 pullover. Ja. Tako, ready sva. Drugače sva pa vstopila že nekaj dni nazaj v arktično polje, oziroma v arktični krog, kar pomeni, da je ta vpliv krajšanja dneva že toliko močen, najbolj se pozna december, januar, takrat je pa dan, je res dolg, uro, dve. Uro, dve, pa še takrat, ko je dan, je v bistvu sam tak mrak. V bistvu sam tako malo pogleda, pa gre nazaj. Medtem ko polet je pa glih kontra, je pa dan, cel dan, sploh ne zaide sonce, oziroma če zaide za kakšno uro, pa je pa spet jutranja zarja, pa večerna zarja. Sem si pa drugače cel ta Nordkap predstavljal malo lažje dostopen. Jaz sem mislil, da je to tako, še eno mestece zraven in to je pač Nordkap. Greš pa res na konec sveta. Ja, pa kaj v zadnji so 300 metrske pečine direkt do morja. Tako da se ni zahecal tam nekaj čez ograjo. Sploh me ne zebe več, ampak me prav peče. Kaj pa malo boš? Noro. To je to. A sva rekla, da bova ali nisva? Do konca nisem hotel povedati, kaj pomenijo tele številke, ker nisva bila zihara, nama bo ratal, da sem prijatelj, ne. Ampak to so koordinate točno te točke, kjer zdaj stojiva, ratal je. Najsevernejša točka Evrope, ki jo lahko dosežeš z avtom, Nordkap. Gospod naj je povabil zdaj not na čaj, tako da gremo pogledati notranjost v tem vetru. Yes. Thank you. Nice to meet you. Expedition. Expedition, ne? To bi videl mogla imeti enkrat. It was built for going to Himalaya. Wow! And now but all the borders are closed. Yeah. Thank you so much. Plan je imel iti v Himalajo, ampak so se vse meje zaprle, tako da mu je preostalo glih tako kot nama, da je šel do Nordkapa. Zdaj pa že napisal YouTube channel. Oh, shit. Ta vrata mi ta veter zapira. Sej je vse luštan, ta road trip pa to, pa ta sever, pa sam za naslednji road trip bi pa lahko jih bolj na jug ubrala. Šla sem na sever, videla sva kako je. Zame je dost. Ja, ni nama treba več od sem. Zdaj pa sam še na jug.